Dobar dan, nahajamo se v Wuppertalu, mestu malo večjem od Ljubljane. Slovenska nogometna reprezentanca se tu pripravlja na izjemno pomemben dvoboj s Portugalsko, ki bo v ponedeljek v Frankfurtu. Pošteno smo že vstopili v tretji teden skupnega druženja, skupnih priprav z reprezentanco. Z mano je tu tudi Siniša. Poskušala vam bova pričarati vzdušje v reprezentanci in kako nam kaže zdaj v teh dneh naslednjih. Siniša, zdaj si že kar se udomačil v Wuppertalu, Nemčija ti ni tuja. Kako bi ocenil svoje prve stvari, ki si jih tukaj videl, kaj se ti zdi, da bi bilo pomembno povedati? Kar zadeva samo mesto pa samo okolico, mi je, ko sem prišel sem, je povsem jasno, zakaj je vodstvo slovenske reprezentance, selektorja Matjažem Kekom, izbralo ta kraj kot mesto. Si vendarle nekako v središču Porena, kar pomembno v bistvu šlo ok izhodišče, nisi v največjem mestu gneče Düsseldorfa ali pa Kölna. Ko sem pa še videl včerajšnje bivališče slovenske reprezentance, ki je pa približno 15 km iz Wuppertala ven, je pa to res mali paradiž ob enem golf resortu. Podobno, kot bi recimo na Bledu pri igrišču za golf stanoval in je res popolni mir in osredotočenost na delo. Pa še po vrhu se mi zdijo razmere na temu tukaj štadionu, legendarnem štadionom ZOH v Wuppertalu, ki ima že dolgo zgodovino, se mi zdijo zelo ok za en dober trening. Ni samo štadion, je tudi najstarejši živalski vrt, oziroma en najstarejših v Nemčiji, morda celo v Evropi. Za nami, tam zelo lep, za gozdom, tak se ga splača obiskati. In tudi nasplošno je ta idila tukaj je vidna na vsakem koraku. Tukaj ob nam je teče rekica, taka lepa, prijetna Wupper. Oni so v golf resortu, tudi ne slišijo trobljanja turških, srbskih, hrvaških, nemških navijačev, kadar so tekme, kadar so zmage. Tako da res je vse je nekako pripravljeno za to, da imajo maksimalno možnost koncentrirano pripravo na Portugalsko. Kaj bi lahko v tem kontekstu, v smislu treningov, v smislu tega, kar smo zdaj kaj videli, povedali, čist nogometno, tehnično? Mislim, da je to, da je naš strokovni in spremljevalni štab že zelo izkušen. Ne glede na to, da mi nimamo rednih nastopov na velikih tekmovanjih, ko jih takole gledam, so zelo jasno razdeljene vloge, analize se delajo, dnevi so tako razporejeni enkrat bolj intenzivno. Vem pa, kolikor pa poznamo, in se ga že mi dobro poznamo, selektorja Matjaža Keka, hoče imeti res vse urejeno do potankosti in recimo ne želi, ne glede na to, da je že izjemen uspeh to, kar je znanca dosegla, on želi ohranjati tisti delovni načrt, ki ga je začrtal začetka pred prihodom v Nemčijo. Recimo včeraj nam je omenil, ko smo bili pri njem to, kar sem malo bolj spoštovanem vzdušju, ko smo obiskali ta hotel naše reprezentance, da je včerajšnji dan bil v bistvu od pripravljalne tekme z Bolgarijo v Stožicah prvi prosti dan za slovensko reprezentanco, prvič brez regeneracijskega, brez kakršnega koli treninga in je rekel, da ja, zdaj je čas prišel tudi za to, ampak ne smejo se pretirano sprostiti, ker spade še z ritma in potem je to težko. Mogoče je bilo to samo včeraj, ne? Ko je Matjaž Kek celo postregel novinarjem s kosilom, to je šlo za neko interno stavo, bilo je zelo prijetno, bili smo za tistih uro dve v režimu reprezentantov, jedel skupaj na nek način isto vse, tako da je bilo zanimiva izkušnja, videli smo tudi, kako je to umerjeno v hotelu, dejansko je neparih igral golf. Ja, no, kapetan. Vratari so v bistvu igrali golf, oziroma tiste neko podobno igro kot golf. Tako da je bilo sproščeno, zdaj pa seveda to smo pa vsi skupaj predstavili višjo predstavo, tako mi kot štab in zdaj pa lahko pričakujemo kar resne priprave, resne načrte. To, kar slišimo od igralcev je, da ne bodo popustili. Ravno kar smo govorili tudi z Luko Brkljačo, to je kondicijski trener reprezentance in pravi, da so fantje na vrhuncu. Se pravi na vrhuncu telesne pripravljenosti in pripravljeni za uspeh, v katerega verjamejo, tudi proti portugalski. To je kar lepo nastavljena zgodba, seveda se pa ve, kdo je favorit. Kako si videl ti ta del zgodbi?
to, kar je zdaj govoril Luka Brkljač. Ja, tudi on ima, je rekel, da, ne, da že 10 let sodeluje z Matjažem Kekom, bodi se prej na klubski ravni, bodi se zdaj na reprezentančni ravni. Vidi se, da tudi on je umirjen, resen, da je strokovnjak na svojem področju in da se dobro, je pa seveda to tudi za njega ena izkušnja velikega tekmovanja, ki je pa malo drugačno kot pa med sezono, ker je zdaj igralci že 8-9 mesecev tekmovalnega ritma, eni nehajo žal konca aprila, nekateri končajo junija, vmes so poškodbe in je in on mora zdaj zelo premišljeno delati, to je pa ekipa, to je moštveni šport, ekipni šport in ti moraš na drugače kot z enim posameznikom in moraš spraviti ekipo na neko enakovredno raven. Hotel sem pa tebe vprašati, ker si rekel Portugalska, ti si jo že pred prvenstvom, ko smo se šel v redakciji, si omenil kot prvega favorita, mogoče ob Francije, recimo, če bi gledal sam kvaliteto. Ti Portugalsko spremljaš mogoče bolj podrobno kot nekatere druge ekipe. To je zdaj pa slučajno, da bomo mi ravno z njo igrali. Zakaj jo? Ko visoko ceniš? Bil sem tudi vmes, sva bila z Leonom na, na tekmi Portugalske in Turčije v Dortmundu. To je bilo iz več vidikov, bom rekel, lepa izkušnja. Najprej smo videli, kakšno vzdušje lahko pripravijo turški navijači, sicer samo do 2 golov, potem se je pa to nehal. In tudi portugalski. Portugalci izjemno lepo pojejo, tako da ta vzdušje imajo. Vej, če to odgovorim na vprašanje, portugalska zdaj samo ta dilema, kakšen efekt bo pustil Ronaldo v 11-terici. Ker zdaj na zadnji tekmi oziroma predzadnji s Turčijo se je videlo, da za vsako ceno hočejo igrati na njega, da bo dal gol. In to je lahko moteče. Hkrati je pa v bistvu presenetil celo svetovno javnost, saj tak je bil odziv v eni od akcij, ko je bil sam pred golom, pred vratarjem in bi dejansko stari Ronaldo ali kakršenkoli Ronaldo bi vedno udaril na gol. On je dal pa lepo na drugo štango in je dal nek drug njegov soigral z gol in to tam sem videl, da se je pa mogoče res pripravljen 150% podrediti kolektivu in to se mi zdi zelo pomembno. Daj, če pa omenjamo kvaliteto individualno, to je strašna reprezentanca, verjetno individualno najboljša v Evropi ali pa na svetu. To, kar smo videli v Stožcah, ko smo mi celo Portugalsko premagali, je bila neka druga Portugalska, prvič verjetno drugače motivirana kot mi in drugič oslabljena močno. Saj ne 5-6 jih je manjkali iz prve enajsterice, tako da tisto ni merilo in če bi kdo verjel, da je to merilo, bo imel težave pri nas, to sigurno, ampak verjamem, da temu ne bo tako. Tako da ja, Portugalska, tudi ta poraz z Gruzijo je bo verjetno koristil, razen, če se je ne bo kakšna karma vrnila, če je res bilo kaj pri tem, da so si napolnamerno zbrali tekmo s Slovenijo in ker je kao malo slabša od drugih v njihovih očeh. Drugač pa ja, Portugalska, Francija tudi raste, se mi zdi, da je iz tekme v tekmo močnejša in je nikakor ne bi odpisal za prvo mesto. Pri Špancih, ki jih vsi izpostavljajo, se pa bojim, ker ne poznam turnerja, kjer bi bila ena reprezentanca od prvega do zadnjega dne top. In oni so začeli po moje celo premočno in zato že z nekega verjetnostnega računa se mi zdi, da jim bo nekje spodrseno. Tako da, če bi mogel zbrati Portugalska, Francija, pa recimo Nemčija. Ker je doma. Ker doma pa tudi ne igra slabo. Tudi tisti tekmi s Švico, pa Švica ni slaba, ne? Tisti tekmi s Švico se je z neko skromno predstavo, ko je imela že vse zagotovljen prej, se je vsem vrnila, pa remizirala, tako da Nemčija zna igrati na rezultat, ima tudi verjetno najbolj, kako bi rekel, vizionarskega selektorja in ne vidim overe, zakaj ne bi mogla biti Nemčija prvak. Te tri bi, če bi mogel 3 zbrati, da imamo šli preveč široko. Ja. Portugalska, Francija, Nemčija, evo, to so favoriti. Imaš ti kakšnega drugega? Tako kot sem že rekel, da smo se pogovarjali še v Varu, v redakciji, ne vem, mene ta, ne glede na našo tekmo, mene ta Anglija ne navdušuje, kolikor zelo cenam njihove kluba, seveda imajo tudi izjemno denarno moč.
Ampak tudi v tistih klubih, če pogledamo, igrajo ne vse ključne vloge, ampak zelo pomembne vloge tuji igralci. Tako da jaz pa zelo, zelo spoštujem polnogometne klapci De Bruyne, zato vedno pričakujem nekaj od Belgije, ne navijaško, ampak se mi zdi, da je to tudi ena od teh. To je približno od Portugalska, ni to ogromno bazen, ampak ima pa res dobro selekcijo nogometašov. Tudi ima Belgija, Nemčija, vem, da bi bilo za prvenstvo v redu, ker je pač doma. Francija po Portugalsku ima pa verjetno res največjo individualno kvaliteto. To je pa to, ampak seveda so pa vedno tudi kakšne presenečenja, nekje se pojavi neka Islandija, tudi je možno. Meni je bila všeč Gruzija, ker je na nek način podobna kot mi. Tudi neka taka mogoče politično razdeljena država. Nogometjo je pa združil in to mi je bilo všeč. Tako da bi to izpostavil še od tihih favoritov, pa vsem mislim, da ne more čist do konca, no? Ampak od tihih favoritov bi pa izpostavil Avstrijo, o kateri smo sicer že veliko povedali, ampak vsem se mi zdi, da lahko kaj preseneti. Ne verjamem pa, da gre lahko do konca. Tako da to je pod črto recimo. Ampak recimo četrtfinale, ja? Ne vem, pač na konc moraš vsem nekaj izkušnje imeti, ki jih te nimajo, ko prideš naprej in... Ampak sicer pa ja, je presenečenje. Tako da to je pod črto. Ima pa še kaj za dodati? To, no, še tri dni do tekme. Tri dni? Ja, verjetno se bova mogoče še kaj javila, če ne drugega, po tekmi. To je to za enkrat. Tole imava razgled, ki ga gledamo vsak dan. Fantje se ogrevajo, veter piha, reka teče glasno, tako da živ žal je. Malo se je ohladila, ni več kot toplo, kot je bilo prišlo. Tako da se še kaj oglasva, hvala vam za pozornost, pa do naslednjič. Hvala.